Kako ste se pripravljali za baristično prvenstvo? Najprej je bilo potrebno definirati, katero kavno sorto za kater napitek bom uporabil. Potem sestaviti predstavitev in pa celotno postrežbo, izgled, način serviranja, vse skupaj uskladiti z govornim tekstom, pripraviti vizualno predstavitev za še bolj temeljito razlago in kot zadnji del priprave vse skupaj časovno uskladiti glede na časovnico, ki smo jo imeli na razpolago. Kako dolgo so potekale priprave? Resne priprave so se začele v začetku januarja 2022. Sem pa v samem tekmovanju, nastopu, načinu razmišljal že v začetku novembra 2021. Prve 2 meseca sem večino časa porabil za izbiro kave, testiranje napitkov, kalibriranje, stopnje praženja in kavnih receptur za posamične napitke. Ko sem imel espresso in mlečni napitek skoraj končan, pa sem začel s pisanjem teksta in časovno pripravo ter nastopom. Intenzivni del priprave pa se je začel nekje v sredini marca in je trajal do zadnjega tedna pred tekmovanjem, kjer smo dnevno delali ponovitve celotnega nastopa. Kako poteka tekmovanje? Kaj vse je potrebno pripraviti? Potrebno je bilo pripraviti 3 različne segmente napitkov. Espresso, mlečni napitek in pa brezalkoholni kreativni napitek oziroma kavni koktajl. Bistvo vseh napitkov je igrala predstavitev kave, arome, okusa, skratka senzorične izkušnje napitka in skladanja z različnimi kombinacijami, kot je na primer mleko, oziroma ostale surovine pri kreativnem napitku. Za napitke, predstavitev in postrežbo ima tekmovalec na voljo 15 minut, pri tem pa ima na voljo 15 minut za pripravo v zaodrju in pa pred samim nastopom za ureditev prostora. Kateri del priprave je najbolj pomemben? Kaj se največ ocenjuje? Kot sem omenil, največ točk prinese kava kot sorta, kot senzorična izkušnja, ki jo barista prezentira. Kar pomeni, da način prezentacije se mora ujemati z opisi, ki jih barista sodnikom nudi. Na primer, kava ima okus po rdeči pomaranči, zrelemu rdečemu vinu in podobno. Potem je smiselno, da senzorični sodnik to tudi okušajo. Seveda pa dodatne točke prinaša sama priprava napitkov, način govora, obrazna mimika, dodatna predstavitev, vkolikor si uporabil recimo tablice, plakate, modelčke, za še bolj točno prezentacijo in pa čas, katerega ne smeš prekoračiti. Je še veliko drugih delov, ki vplivajo na končno oceno, kot je na primer izbor glasbe, tekoči govor, predstavitev, čistoča in izgled barista in pa seveda ključne čistoče na nastopu. Vse skupaj ti prinaša ali pa odvzema točke pri nastopu. Težko je oceniti, kjer del je najbolj pomemben, vsekakor sama kava, kot sem že omenil, vendar tudi z najboljšo surovino in najboljšimi napitki ni zmaga zagotovljena, vkolikor izgubljaš točke pri pripravi. Kaj si pripravil za signature napitek in zakaj? Moj signature napitek je bil sestavljen iz double shot espressa iz kavne vrste Eugenoides. Dodal sem klarificirano mleko z rojbo s čajem, sirup iz cold brewa iz kaskare, iz različnih vrst gejše. Doma narejen džem iz ananasa in manga. Vse skupaj sem prezentiral na inovativen način, tako da sem ločil posamične senzorične izkušnje in jih prezentiral ločeno ene od druge. Tako so sodniki najprej uživali v izgledu, nato v hlapnih aromah, nato še v okusu in olfaktoričnih hlapnih delcev, aromatov, hkrati pa tipali teksturo napitka ločeno na prezentirani deski. Želel sem predstaviti bolj inovativen pristop, ki ga pri kavnem svetu koktajlov pogrešam. Hkrati pa sem napitek želel ohraniti enostaven, tako da si ga lahko pripravi tudi doma. Posebnost napitka je bil okus, prezentacija in pa tekstura, ki je bila kremasta in nas je spominjala na stopljen sladoled. S tem želim spodbuditi tudi ostale bariste in pa bare, da začnejo eksperimentirati s kavnimi koktajli. Ali so tekmovanja važna za prihodnost poklica bariste in dvig vrednosti kave? Vsekakor sem mnenja, da so. Na tekmovanjih se velikokrat pokažejo vse inovitete, tako se imamo vsi možnost kaj novega naučiti. Hkrati pa dviguje nivo, osveščenost kavopivcev in daje kavi absolutno večjo vrednost, ki je pa bila dolgo časa zanemarjena tako kot poklic sam.